Poletje nam prinese veliko različnega sadja, zato ti bova danes z Zdravkom Lidlom pokazala res enostaven in okusen recept. Potrebujemo le listnato testo, kremni namaz, jajce in sadje. Izberemo čim več različnih vrst sadja, kar je super, da lahko očistimo hladilnik pred dopustom. Na prvi kos listnatega testa namažemo mlečni namaz. Nam položimo drugo plast listnatega testa, narežemo testo na kvadratek, velikosti približno 4x4 cm in s kozarcem naredimo luknjo ter vanjo položimo polovičko sadja. Lahko uporabimo jagode, marelice, slive ter cele robide, maline ali borovnice. Pečemo v pečici in postrežemo.